na današnjih volitvah. Vaši glasovi, vaša podpora je razlog, da smo se v te predsedniške volitve sploh podali. Lahko rečem, da smo v Levici s to kampanjo zelo zadovoljni. Nekaj, kar se je obetalo kot še ena vsebinsko izpraznjena politična tekma, je z našim vstopom dobilo vsebinski zasuk. Kar naenkrat smo se na predsedniških soočenjih pogovarjali namesto o vojni, o miru. Postavili smo se v nujnost ukrepanja zoper podnebni zlom, v obrambo javnega zdravstvenega sistema. Spregovorili smo za neprofitna javna najemna stanovanja, ki jih mladi potrebujejo, in varno starost, ki jo potrebujejo starejši. Lahko rečem, da smo bili z odzivi na terenu kot posledice naše kampanje prav tako zelo zadovoljni. Sprejem je bil zelo topel, in bomo nadaljevali našo politično pot, tako kot smo izpeljali to predsedniško kampanjo, to je združeni in skupaj. Sam sem tekom volilne kampanje večkrat izpostavil ne le posamezne vsebinske sklope, posamezne vsebinske teme in da želim biti glas za delovne ljudi, delavce, delavke, študente in upokojence, marveč tudi, da mora predsednik republike svojo moralno in politično avtoriteto voditi za solidarno prihodnost. Prvi koraki za to solidarno prihodnost so že pred nami, čakajo nas lokalne volitve in čakajo nas trije referendumi. Ker se pri solidarni prihodnosti preprosto ne moremo in ne smemo zaustaviti, kar potrebujemo je boj za solidarno sedanjost. K temu boju vabim vse naše podpornike in podpornice. Gremo naprej skupaj za skupnost.